Tudi v Mariboru bo tako, tudi če bo ostalo seveda pri izidu nič proti dve. Radosavljič je zdaj priigral žogo, to je Pečnik, brez prepovedanega položaja Novakoviča. Dobra akcija zdaj naših, Korin, Korin se je odločil za strel, Pečnik in gol! Gol 2-1, Nejc Pečnik! To je ta gol, o katerem sem govoril, to je ta gol, ljudje moji, ki sem ga videl že prej, ki se je napovedoval in Pečnik, kakšna zlata menjava Matjaža Keka, 4 minute pred koncem, za 2-1 za vodstvo ruske reprezentance. Tu še enkrat odličen strel Korena in Pečnik z glavo. Bravo! Torej naši, odvalil se nam je kamen od srca, morda ste to tudi slišali. 2-1, ključni gol tega dvoboja, če bo ostalo pri tem, potem se lahko samo poljubimo, gremo v Maribor in še z večjim pričakovanjem čakamo na tekmo v Ljudskem vrtu. Ta gol se je napovedoval, naši so grizli, grizli se trudili, niso izgubili živcev in Pečnik, zadnja menjava Matjaža Keka na tem srečanju je dosegel gol.